Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Naš tokratni gost je predsednik Slovenske ljudske stranke, Marjan Podobnik. Dobrodošli. Dobar dan. Ko sva zadnjič sedela takole v studiu, sva govorila, so bile evropske volitve oziroma nekaj tednov pred evropskimi volitvami. Ste sicer napovedovali takrat, da boste dobili enega poslanca in resnega. Če greva malce analizo tistega dogajanja, zadovoljni? Ja, seveda smo zelo zadovoljni. Pravzaprav so nam, kako bi rekel, takrat smo imeli nizko ceno delnice v času nekaj mesecev, pa tudi nekaj tednov pred volitvami. Ankete niso napovedovale dobrega rezultata, mi smo pa nekako čutili, da če bomo šli z eno odločnostjo, hkrat pa iskrenostjo v relativno zahtevno partnerstvo. Mnogi ljudje niso razumeli teh sodelovanj, recimo med strankama, konec koncev Slovenska ljudska stranka in Slovenska demokratska stranka imela marsikje na terenu ne najbolj optimalne, ne najboljše odnose, ampak ta trdna odločenost, da hočemo dosedanje uspešno delo evropskega poslanca Francija Bogoviča nadgraditi z novim uspehom in da bo to tudi ena spodbuda za tudi samozavestno pot za ponovn vstop v slovenski parlament, je prineslo odlične rezultate. Ne? In jaz mislim, da je bil to pozitivno sporočilo tudi v smislu tega, da je vredno sodelovati in je vredno tudi kaj riskirati, ne? Brez tveganja. Kdor ne riskira, ne profitira, pravi pregovor. To... In včasih pozabiti tudi na kakšne zamere, ki se nujno zgodijo v Seveda. Neki zgodovini. Ne? Seveda. In takrat, kot se ve, mi smo najprej skušali narediti skupno listo z Novo Slovenijo, kot na prejšnjih evropskih volitvah, potem skupno listo vseh treh strank iz kroga Slovenske pomladi. Na koncu je prišlo do tega dogovora in pokazalo se je, da je bil to uspešen rezultat. Če bi bile vse tri stranke glede na volilni sistem za evropske volitve, bi verjetno še nekaj manj glasov se izgubilo. Imeli bi realne možnosti tudi za pet poslancev iz tega kroga, tako smo dobili štiri. In seveda, mi smo kot Slovenska ljudska stranka pa vsekakor zadovoljni, smo ena od petih slovenskih političnih strank, ki ima evropskega poslanca. Koliko pa je Slovenska ljudska stranka drugačna kot takrat, ko ste prepustili predsedniško mesto drugemu? Ja, v nekaterih pogledih se seveda spreminja, v nekaterih pogledih se mogoče malo vrača na leta, ko smo bili vsi bolj mladi. V nekaterih stvareh se pa ni bilo potrebno nič spreminjati, ker so bili zdravi temelji, če tudi niso bili dobri rezultati, ko govorimo o parlamentarnih volitvah. A ne, in ko smo začeli te sinergije loviti na nek način, se pravi, da smo na videz nepomirljivi nasprotniki stopili skupaj zaradi zavedanja, da brez preseganja nekih zamer ni perspektive za Slovensko ljudsko stranko, seveda, takrat se je ta pot, se je začelo marsikaj tudi samo po sebi pozitivno delati. Ne, tako kot je znano, ko enkrat začne jeti v pravo smer, gre v pravo smer. Kot tudi na drugo, velja tudi drugo. Ko enkrat gre navzdol, gre kar vse navzdol. Se enkrat kamenje kotali, se kotali. No in skotalilo se je kar včasih v tisto negativno stran. Slovenska ljudska stranka je izpadla iz državnega zbora. Kako gledate tisti čas pa... Ste optimistični, ko gledate na nove parlamentarne volitve? Zdaj, ne vem, računate, da bojo predčasne, glede na dogajanje v zadnjem času, ali bodo kar redne? No, jaz bi bil zelo presenečen, če bi bile redne, zelo presenečen. Ni pa nujno, da bodo zgodnje predčasne. Ne? Znano je, da nekatere stranke, recimo Desus je žena od teh strank, ki praviloma malo pred volitvami nekako pokaže zobe in se potem ljudje malo hitreje pozabijo, pa se jim je doslej recimo to brestovalo, pa še kakšna stranka. Glede na sicer zahtevno sodelovanje
velikega števila strank, kot pravim, bi bil presenečen, če bi bile povsem redne volitve. Menim, da je približno enaka možnost, da bi imeli že prihodnje leto, recimo nekje tam proti sredini leta volitve, ali pa možnost, da bi kakšne pol leta pred rednimi volitvami imeli predčasne volitve. Mi bomo v vsakem primeru pripravljeni. Smo zdaj izjemno aktivni, se pravi, aktivnosti seveda morajo biti večje. Doživeli smo, kot je bilo rečeno, velik padec. Prišli smo iz 207 tisoč glasov leta 96 na 23 tisoč glasov. 19,4 odstotka. Smo prišli na malo manj kot 2,5 odstotka zdaj na teh zadnjih parlamentarnih volitvah. To niso samo številke, to so tudi občutenja, to so tudi dojemanja nekega dolgega obdobja, ko na nek način doživljaš večje ali manjše poraze. In takrat se začnejo tudi prepiri znotraj. Delno so to... Če nogometno moštvo izgublja, iztekma v tekmo, potem so prepiri. Če pa zmaga, so pa vsi dobro igrali. Eno je prepir. Še huje pa je, ko prenehajo tudi prepiri. Mi smo se recimo zdaj nekajkrat prav tako aktivno in glasno pogovarjali o nekaterih vsebinah in je eden od tam prisotnih rekel že iz človek, ki je še od začetkov Slovenske kmečke zveze, je rekel, zdaj pa imamo ponovno upanje. Je rekel, tega ni bilo vsaj 15 let. Se pravi, ko imaš ti problem, se moraš znati tudi skregati in vedeti, da si se to v zaprtem prostoru prideš do rezultata in tist rezultat potem vsi zagovarjajo, ko stopimo iz prostora pred javnost. No in računate na vrnitev, dobro, to je zagotovo. Seveda. V državni zbor se kje spogledujete s številom poslancev? No, jaz verjamem, da bo to močan vstop v parlament. Se pravi, vsekakor precej več kot 4% in 4 poslanci. Pravzaprav, če hočeš ne le kazati neko vizijo, ampak biti tudi atraktiven za močne ljudi v gospodarstvu, v znanosti, v športu, v družbenem, v javnem življenju, morajo ljudje začutiti, da imaš vizijo, hkrati pa energijo, voljo, pogum in samozavest, da verjameš, da boš ljudi prepričal v ta svoj program. Lejte, konec koncev, mi smo res v tem trenutku izven parlamenta v Sloveniji. Ampak smo ena od 5 strank, ki ima evropskega poslanca, smo najmočnejši po številu županov, 41 županov od 212 občin je v klubu županov Slovenske ljudske stranke in imamo 8 članov Slovenske ljudske stranke od 40 državnih svetnikov. Kar pomeni, mi smo močno prisotni v slovenskem prostoru in tudi z evropskim poslancem, tudi v evropskem parlamentu in verjamem, da bomo z tem načinom, ki ga pripravljamo, torej, da odpiramo prostor za civilno družbo, za strokovna, stanovska in druga združenja in skupine, ki bi lahko preko naše infrastrukture tudi uspešno kandidirali tudi na parlamentarnih volitvah. Pravi, mi odkrito povemo, da verjetno bomo šli na volitve z neko skupno zgodbo, nekim imenom, ki bo morda neka blagovna znamka in bo vključeval Slovensko ljudsko stranko, imamo Franca Kanglerja z Novo ljudsko stranko v Mariboru, pogovarjamo se v Celju, pogovarjamo se vsaj še v 10 občinah s številnimi civilnimi iniciativami, manjšimi političnimi strankami in drugimi, ki samostojno imajo minimalne možnosti, da vstopijo v parlament v svojem okolju ali pa na svojem področju delovanja, so pa zelo močni in je velika škoda, če se jim ne da možnost, da bi lahko realno konkurirali tudi za vstop v parlament in jaz verjamem, da bomo pri tem uspešni. No, mnoge slovenske stranke, ki so prejemale tudi blizu 30% glasov na parlamentarnih volitvah, so skoraj da čez noč umrle, predvsem zaradi tistega, kar ste vi poudarili. Vi ste imeli ves čas močno lokalno ekipo, ki je bila uspešna na teh županskih volitvah. To je res in ne, tako, ne le, da je bila močna, bila je tudi uspešna. Prav dejstvo, da so ljudje prepoznali njihovo uspešnost,
Na lokalnih volitvah se pa ta prepoznava zelo neposredno. Gre za večinski sistem in na vsakih naslednjih volitvah može dobiti absolutno večino, 50% in najmanj en glas, zato da si ponovno izvoljen. In prav ti uspešni župani in številni občinski svetniki so tudi v težkih časih, ko nismo recimo v državnem parlamentu ohranjali eno kredibilnost Slovenske ljudske stranke v mnogih okoljih. Mimo grede, naj v zvezi s tem pa vendar le povem to, da mislim, da je izkušnja pokazala, da je bila velika napaka, da je Slovenija preprečila županom, da lahko kandidirajo za poslance. Logično bilo sicer, da ne vem, župani največjih mest, Ljubljane, Maribora in še kakšnega, da to ni združljivo. Ampak to, da recimo nek župan neke občine, ki ima 2000 ljudi ali pa 3 ali 4 tisoč, ne more kandidirati za poslanca, lahko pa kandidira kdorkoli, nekdo, ki je zdravnik, nekdo, ki dela malo v državni upravi, malo tam, nekdo, ki je poslanec, pa zraven dela še nekaj drugega, nekaj časa, se pravi. Zdravnik, profesor. Recimo. In kaj se je pokazalo? To je bil največji udarec normalnemu, skladnemu, enakomernemu razvoju vseh slovenskih okolij. Zdaj, ker dokler je bil nekdo recimo iz Zgornje Kungote, lahko hkrati kandidiral in bil izvoljen za župana ali pa iz Destrnika ali pa iz Zavrča ali pa iz Lendave, je nekdo, če tudi je bil iz občine, ki je imela 3000 ljudi, je bil poslanec, je postavljal poslanska vprašanja, je imel popolnoma enako težo kot nekdo, ki je imel veliko težo v nekem, ne vem, največjem mestu. In hkrati s tem seveda je dobila težo tudi tematika, tudi problem, ki ga je on predstavil s tem poslanskim vprašanjem. Tako da mi se zdaj zelo zauzemamo za to vzpostavitev pokrajin, kajti centralizacija, ta način duši Slovenijo. To moramo vedeti. Ne? Pa ne bodo pokrajine neko odlagališče odsluženih političnih funkcionarjev? Niti slučajno to ne smejo postati. To je odvisno od zakonodaje, ki bo vzpostavila pokrajine. Zapravi, pokrajine morajo po eni strani dobiti realne pristojnosti od države na pokrajine, realna sredstva od države na pokrajine, en del mora jeti od države neposredno na občine še naprej, naprimer dajanje gradbenih dovoljenj, kot primer nečesa, kar zdaj ne deluje, ker se zavlačuje in tako naprej. In eden od pomembnih razlogov, da so mnogi proti pokrajinam, je verjetno tudi to, da vsak, ki bo izvoljen za vodjo, kakorkoli se bo že imenoval, pokrajine bo verjetno imel na neposrednih volitvah najmanj, ne vem, 80 tisoč glasov ali pa 50 tisoč glasov. Če pa vemo, da je danes imamo mnoge poslance s 1500 glasovi, 1000 glasovi, 2000 glasovi volivcev, ne? In bo naenkrat se postavljalo to vprašanje, ampak jaz upam in verjamem, da bomo v korist skladnega regionalnega razvoja in s tem razvoja celotne Slovenije vendarle premogli to modrost in vzpostavili čim prej pokrajine. Glede na to, da pa državljani dostikrat vidijo, da marsikaj naša država se komplicira, se ne bojite tudi vi, da se bo marsikaj tudi s pokrajinam za državljane otežilo? Recimo prej, zdaj, krajani se obrnejo na krajevno skupnost se obrne na občino, občina zadevo ne more rešiti, gre na ministrstvo, no zdaj bo pa vmes pa še pokrajina, pa bo potem ping-pong žogica šla od enega do drugega in se bo še vse skupaj podaljšalo. Tako razmišljajo ljudje, ki imajo kakšne opravke z državnimi inštitucijami. Ja, seveda, zato ker državna uprava v mnogih primerih ne deluje uspešno. Če greste v Švico in pogledate, kako princip subsidiarnosti, da delaš na nižjih ravneh tisto, kar lahko delaš in ne daješ tega na višjo raven, kar lahko delaš tam v neki malo večji vasi, nekje tam v švicarskih Alpah, ne daješ v Bern, zato da se bojo ljudje tja vozili, da bo tam uporabljali čas, kvarl zrak z vožnjo in tak naprej. Se pravi, Švica je sicer poseben primer, ima svojo zgodovino dolgoletno in to, ampak jaz mislim, da je to utemeljen strah samo na predpostavki, da se nič drugega ne bo spremenilo. Mi pa smo prepričani, da se bo veliko stvari spremenilo. Mi hočemo narediti državo, kakršno smo izglasovali ob osamosvojitvi.
Leta 1991. Nobenega razloga ni, da ne bi naredili države kakršne, recimo Avstrija. Zakaj danes pristanemo na to, da ima v Sloveniji, ne vem, medicinska sestra vsa zlomljena od truda, težkega dela 650 ali pa 700 evrov plače, če gre samo čez karavanke. Isto je Evropska unija, isti principi, vse isto vela, ima pa enkrat večjo plačo. S tem, da tam lahko da tudi injekcijo, recimo. Ne? Recimo, ne, ali, seveda, celi. Se pravi, tu je tako daleč so šle te anomalije, ki so jih mnogi kar sprejemali, da sem izjemno vesel, da smo začeli prebujati in vzbujati neko upanje tudi s temi protesti, ki smo ga začeli kmetje, podeželani, ko je šlo za volkove, a ne, zelo neko atipično stvar. En majhen krog ljudi so bremenili ti volkovi pa te zveri, ampak te pa izjemno bremenijo. Predstavljajte si, da ste zdaj nekje v Davči, na Cerklanskem, na Tolminskem, na Blokah, na Kočevskem, v Savinski dolini, Ilirsko-Bistriškem, kjer ti pride volk 100 metrov od hiše, 100 metrov od otroškega vrtca, pokolje tam nekaj ovac in tisti, ki so za to pristojnosti, rečejo, veste, zgodovina kaže, da volk zelo redko napade človeka. Ne? Potem pa naslednji dan se to ponovi, še naslednje ovce, čez 3 tedne se nekdo, ki je, ne vem, dva rodova vzpostavljal en domačijo, en grunt, se odloči, da bo pustil to, da se s tem ne bo več ukvarjal. Ampak tega ni več, seveda, v medijih. A ne, to, da se je on to odločil. Potem pa včasih se vidi, ko kdo pove, kako je strah otroke, kako je strah starše. Pravi, lejte, po istih poteh tam so šli volkovi, ker delo 12 volkov je šlo po isti poti, kjer moj 9-letni otrok gre zjutraj v šolo. Ali pa kakšen medved. Ne? Ali pa kakšen medved. In zato je pomembno, jaz sem ravno danes dal nekaj na Facebook, ko sem se vozil v službo, ne, rekel, je pomembno, da se mi delamo po zdravi pameti. Moramo ohraniti tudi zveri, volkove in medvede. Ampak v ustreznem staležu. Dajte, jaz se vozim iz Velikih Lašč v Ljubljano, po isti poti kot ljudje iz Ribnice in iz Kočevja. Tam je bilo menda enih 35 nekih metuljev, ki jih sicer že par let menda nihče ni opazil in jaz sem zato, da se jih ohrani, da se jih lepo preseli na drugi del Ljubljanskega barja. Ampak zaradi teh metuljev, seveda se jih ni ne preselilo, ne nič, ampak na tisoče ljudi vsak dan, se pravi milijone ur so v teh letih porabili na teh cestah, zasmradili smo na vem koliko s temi bencinskimi hlapi, koliko je tu slabe volje, koliko je tu manj časa, ko bi bili z družinami, zato, ker je ena fanatična skupina neodgovornih, ne ekologov, to so vse kaj drugega kot ekologi, neodgovorni ekstremisti, uspeva s pritiskom na premalo odgovorno politiko, na ministrstvu za okolje in na vlado v celoti, preprečevati, da bi se ta 3A razvojna os, to je pa Kočevje Ljubljana, da bi se naredil prostorski načrt, da se tam od malo pred Škofljico, čez barje, ob barju, dobesedno naredi obvoznica par kilometrov in bi ta problem razrešil. Kako se bo šel v 21. stoletju popolnoma novih tehnologij, resno konkurenčnost, če se voziš recimo 30 kilometrov od nekje, pa ne moreš niti plus minus pol ure natančno povedati, kdaj boš prišel iz točke A na točko B. Se pravi, to je za tam začetek 19. stoletja. In da to slovenska država dopušča, je nevzdržno. In mi bomo to preprečili. In to bomo povedali tudi v četrtek. Zakaj ste se odločili tudi za ime Rešimo Slovenijo? No, naj povem... Dobro, vse ste povedali, da Slovenija ni takšna, kot je bila takrat, ko smo jo osamosvojili, demokratizirali. No, zdaj bom prvič povedal javno to. Jaz sem to ime sem jaz predlagal, ko sva s Francem Kanglerjem sedela in se menila, da naredimo en tak protest. Meni je pa to pred, mislim, da letom pa pol dvema letoma predlagal gospod Boris Pahor. Prijatelja se veliko pogovarjava, veliko smo skupaj v zadnjih, ne vem, 10 letih in več. In ob eni priliki mi je rekel, gospod Marjan, veste, jaz bi pa se tudi aktivno vključil, pa je bil že tam tako 100 let plus minus, ko so se o tem pogovarjala, bi se vključil, dejte mi pomagati ustanoviti eno društvo, recimo Srečko Kosovel, pa bom jaz preko tega društva tudi podprl
ta prizadevanja, on recimo se je zelo angažiral pri referendumu o arbitraži, arbitražnem sporazumu na naši strani in tako naprej. Proti. Proti je bil skupaj z pokojnim dr. Bučarjem, z dr. Hribarjem. In takrat je on rekel, a veste, kjer izraz bi bil ta pravi, ko se gre v kakšno akcijo? Rešimo Slovenijo. In on je recimo, on je tako, ker je tako ugleden, si je lahko prvošel tudi malo bolj kakšna radikalna stališča, recimo, ko je povedal o kakšnem županu, kako si on predstavlja recimo župane v recimo nekem okolju. Recimo, ampak recimo on je zelo zanimivo povedal o zdravlici. Ne? Je rekel, lejte, čist lepo, da imamo mi himno Prešerno o zdravlico. Je pa nenormalno, da smo praktično edina država, ki v svoji himni svojega naroda sploh ne omenimo. Se pravi, žive naj vsi narodi, se pravi, drugi, kje smo mi, ki hrepene dočaka dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Čudovita. Čudovito besedilo, ki ga lahko cel svet da kot dodatek svoje himne. Ampak prva del mora pa biti, komuna je pred veselo, zdravljico bratič mo zapet, Bog našo nam dežela, Bog živi v slovenski svet. In mi od takrat, ko je to rekel, dejte vi to dati, spremenite ta zakon, dejte še to kitico. Naj boste dve kitice himne, kar je povsem normalno, brez težav. In mi od takrat zapojamo dve kitice himne in jo bomo tudi v četrtek. Bo to pesnar zapel dve kitice himne. Zelo težko gre iz ust beseda Bog, drugim pa verjetno tudi Slovenec. Ja, mislim, da sta ta dva izraza sta... Slovenska popevka... Ja, je postala popevka. Lejte, to, da je postala slovenska popevka, samo popevka, je zame nekaj zelo žalostnega. Še bolj žalostno je pa to, da je šlo to mimo, kot da se ni nič zgodilo. A veste, tako bo nekoč šel mimo še kakšna druga stvar. Recimo, nekdo rekel, se pravzaprav, zakaj mi rabimo slovenski jezik? No, poučevanje na univerzah. Recimo, jeziku, pa tako, a ne? Kot da bi se v Angliji poučevalo slovenski jezik. Tako, in tu je... Pač prilagoditi, če prideš sam, ne? Ja, in predvsem moramo sami vedeti, ne, če mi ne bomo znali vrednotiti atribute, tisto, kar nas postavlja kot narod, potem pač ne bo nikogar, ki bi to vrednotil na ta način. Se pravi, ko ti rečeš, spoštujem svoj jezik, spoštujem svojo kulturo, spoštujem svojo tradicijo, je to za vsakega Američana, Angleža, Francoza nekaj povsem normalnega. Če pa ti tega ne boš rekel in boš Američana pozdravljal angleško, ali pa ko je papež imel rojstni dan, pa, ne, ne, pa smo zapeli za njegov rojstni dan happy birthday to you, a ne, v Postojni takrat, je on rekel, zakaj ne zapojete mi po vaše? Se pravi, on nas je spomnil, poljski papež, da ni treba, da mu to povemo v angleščini. Mu lahko to povemo v slovenščini. In še nekaj, ne, mi moramo vedeti, mi počasi postajamo Slovenci kot Slovenci, verjetno med bolj ogroženimi skupinami v Sloveniji. Tudi če pogledamo kakšne plakate, kakšnih prireditev, ne, zelo malo glasbenih skupin še v Sloveniji, ki imajo slovenska imena, potem imamo pa še kakšno hudo, močno mednarodno prireditev, recimo v Trbovljah, Speculum Artium, festival multimedijskih umetnosti, novodobnih umetnosti. Ne vem, bi mogoče lahko našli, zdaj je to ime verjetno kulturni minister, zdaj je, ki je bil prej direktor delavskega doma Trbole, ampak bi lahko našli slovensko ime. Ne, to je res in jaz moram reči, ne, tudi v zvezi z četrtkovim dogodkom, mi smo bili izjemno razočarani, neprijetno presenečeni in šokirani, ko smo po približno tednu dni, ko smo dali vlogo na mestno upravo ljubljansko, da želimo na Pogačarjevem trgu narediti koncert domoljubnih pesmi, ki bi jih pel Oto Pestner, Pepe in Kri, Alfi Nipič, svojimi muzikanti, Domen Kumer in tako naprej, so nas nekajkrat ustno spraševali, zakaj bi vi delali ta koncert. Potem so pa povsem mirno nam napisali na list, žal vam ne moremo dati soglasje za izvedbo tega koncerta. Torej, slovenskih pesmi ne smemo peti na kongresnem trgu. In jaz sem jim povedal... Je še kakšno pojasnilo? Nič. Nobenega pojasnila. Mi smo potem rekli, v redu. Pritožbe? Seveda, ampak glede na časovno zadevo, zamujeno. Mi smo povedali, mi bomo zdaj seveda vso stvar naredili na pri Prešernovem spomeniku, kjer bomo imeli tudi kar nekaj težav, med drugim nismo dobili soglasja za odr, kjer res v zadnjem obdobju se ne postavlja pogosto odra za nastopajoče, za take prireditve.
ampak smo tudi zelo jasno povedali, nihče, prav nihče, nam ne bo prepovedoval peti slovenskih pesmi pri Prešernu. Sicer ga bomo stresli iz hlač, čeprej ne na naslednjih volitvah. No in kako bo potekalo to zborovanje, vseslovensko zborovanje na Prešernovem trgu? Torej, kaj se bo začelo, kako je to vse skupaj organizirano? Začetek bo ob 16. uri, ko bo hkrati v cerkvi Marijinega oznanjenja maša za domovino, ki jo bo daroval pater dr. Edvard Kovač. Mi smo želeli imeti v tem času, tisti, ki ne grejo k maši, koncert domoljubnih pesmi čez Ljubljanico, zato da ni tu blizu, se pravi, na Pogačarjevem trgu. Sedaj se bomo nekako prilagodili in bo nekako v podobnem času bodo tudi nekateri glasbeni izvajalci izvedli del tega svojega programa. Osrednji del se bo začel s slovensko himno ob 5. uri, ob 17. uri. Tam bo pred Prešernovim spomenikom, tam bo, je do zdaj, mislim, da 23 ali 24 različnih civilnih iniciativ, društev, gibanj in političnih strank prijavljenih. Zdaj nekako skušamo najti način, da bi ta stališča in zahteve bile čim bolj kakovostno predstavljene, kar je pri tako velikem številu sodelujočih težko in bomo naredili neka združevanja, recimo večje civilnih iniciativ, ki so, ne vem, proti gradnji migrantskih centrov in za preprečitev nezakonitih migracij, pa se bodo tu malo povezali in združili potem več aktivnosti in skupin gibanj vezanih na zaščito slovenskega podeželja pred napadi zveri, več civilnih iniciativ vezanih na tretjo razvojno os od slovensko-avstrijske meje na Koroškem do slovensko-hrvaške meje v Beli krajini in tu bomo združevali. Potem bo pa v relativno kratkih nagovorih, tako da vsak bo pač te stvari povedal, bo od 17. ure do 18.30. Bodo tudi govori, bo program? Bo ta program, bodo govori vmes nekaj kulturnega programa, ob 18.30 se pa stvari zaključujejo, ker se ljudje, ki so prišli z avtobusom, vračajo z avtobusi in drugi razidejo in mi smo povedali, da kot organizatori prevzemamo odgovornost samo za dogajanje tu, a ne, ni predvidena nobena, sprehodi oziroma premiki pred magistrat ali vlado ali parlament. Izrecno pozivamo vse ljudi, da izpeljamo celoten protest in vse dogajanje dostojanstveno, da pokažemo, da imamo radi Slovenijo, da imamo radi Ljubljano, in da pokažemo, kako bomo mi vodili Slovenijo, ko jo bomo vodili. Tudi državne simbole, ne? To pa je slovenska zastava, tako, recimo tudi evropska. Ne? Slovenska zastava, evropska zastava, dobrodošlo je, če pridejo tudi recimo v narodnih nošah, kdor jih ima. In jaz verjamem, da gre za enega največjih dogodkov gotovo v zadnjih 25 letih. Zato, ker gre za to, da pokažemo prvič, da nam ni vseeno, drugič, da se ne bojimo. To je neverjetno, koliko ljudi se leta 2019 boji pokazati zaradi svoje službe, zaradi strahu, da bo prišla inšpekcijska služba. Jaz sem prav rekel enemu, ker rekel, sem rekel, leče, ne, pa dej malo bolj močne sončna očala, čeprav je napovedano, ni premočno sonce napovedano, sem rekel, ampak to, da je strah, mi moramo povedati, nimate razloga, da vas je strah. Naj bo strah tistih, ki kradejo, ki skušajo nam ukrasti prihodnost, nam, našim otrokom, našim vnukom. Njih naj bo strah, da jim tečejo zadnji meseci in naj se popravijo, naj spremenijo, naj naredijo kar še lahko, kajti verjamem, da prihaja ponovno čas, ko bomo nadaljevali tam, kjer se je žal prekinilo, kajti ljudje so upravičeno pričakovali, kar so pričakovali ob osamosvojitvi. Se pravi, ni bilo realno tisto, kar se je zgodilo, edino možno, ampak se je zgodilo, tudi moramo priznati, tudi z našimi napakami in zdaj moramo te stvari popraviti. No in vi imeli škarje in platna v rokah, kaj je tisto,
nekaj točk, ki so nujne, da se popravijo? No, na prvem mestu je enakost pred zakonom. Če ti ne moreš verjeti, da si enak pred zakonom, pred sodiščem, ko kandidiraš na razpisu, ko imaš kakršno koli zadevo, če ni enakosti pred zakonom, ni demokracije, ni pravne države. Če ni pravne države, ni realne demokracije, je karikatura demokracije. To je absolutni temelj. Druga stvar je to, da je treba javna naročila, ki predstavljajo milijarde in milijarde vsako leto, je treba peljati na transparenten način. Poglejte, danes zjutraj ob 7 je bilo po radiju čist miren tak članek. Ja, gospodarstveniki, nekateri so celo z imeni razpravljajo, kako pomembno je, da bo drugo cev karavanškega predora gradilo slovensko podjetje. Niso točno povedali, katero, vsi vemo, eno od teh treh more pač graditi. Do takrat bodo izrinjali vse ugodne ponudnike, če tudi dajejo 25 milijonov ugodnejšo ponudbo kot privilegiran ponudnik. Sramota, katastrofa za nacionalni radio, nacionalno RTV hišo, da si to privošči. Jaz pravim vsaka čast Tarči, gospe Erike Žnidaršič in te ekipi, sploh ta zadnja, ki je marsikaj tako razkrinkala, ampak te stvari treba preprečiti. Jaz sem večkrat povedal ta primer. Drugi tir, most čez Glinščico, 12 milijonov ocenjena vrednost, 5 milijonov ugodnejšo ponudbo je dal en ponudnik. In so iskali toliko časa, češ, da tam nek zid, ki ga je naredil je par centimetrov prenizek, kot argument, da ni ustrezen, zato da bi pri 12-milijonskem delu investicije drugi tir dali 5 milijonov več, se pravi nekomu v žep. To je direktno nekomu v žep. Ker če ti si pripravljen po vseh kriterijih zgraditi za 5 milijonov manj, pomeni, da tisti, ki zgradi toliko več, se pravi privatno, je to pač za njega, ne za državo. Se pravi 5 milijonov pri 12 milijonih. 50 milijonov pri 120 milijonih, 500 milijonov pri milijardi 200, kolikor je zdaj ocenjena vrednost investicije. Z drugimi besedami, vlada nam tu sporoča, hvala lepa, gospe in gospodje, državljani, 500 milijonov, to smo zdaj naredili, ne pač, dejte, 500 milijonov dražje, kot bi to naredila Avstrija, ampak sej veste, pač taki časi potrebujemo, imamo nekatere, ki rabijo nekaj več. Ne, drugega tira še vedno nimamo. Seveda, in ga niti začeli nismo graditi. Avstrijci se približujejo polovici, ker bi vas dorekel, jaz sem govoril z nekom, ki je očitno bil kot... Ker naj nadaljujejo. Seveda, Avstrijci bi lahko nadaljeval in ko sem se pogovarjal z nekom, ki me je skušal prepričati in potem videl, da so ga mi poslali. Veste, gospod Marjan, gre za druge stvari, vi ne razumete tega. Mi imamo dražje materijale. A, bež, sem rekel, dražje materijale. Katere? Beton, cement, železo. Sem rekel, a to? Poj malo zaradi. Sem rekel, zdaj mi pa vi razložite, ker ste že toliko pogumni, da ste prišli razlagati pol ure mi, očitno lobist teh privilegirancev. Zakaj lahko Avstrijci dajejo višje plače delavcem, pa za 30 milijonov ceneje zgradijo tunel? Je zato, da oni odpeljajo to v svoje bančne račune čez mejo. Ja. Mimo glede, imate kakšne informacije, je kdo Avstrijca vprašal, če so pripravljeni nadaljevati naprej, zgraditi ta tunel čisto do konca? Ja ne, seveda je to možno, seveda bi Avstrijci to delali, ampak mi moramo vedeti, mi moramo delati skladno z zakonodajo. A ne? Se tudi oni prijavili. Ne, vsekakor, ampak ne gre za to, veste, da bi mi zdaj rekli v redu, zdaj pa dajmo najti tako bližnico, ki bo vsak lahko rekel, leto, to pa ni skladno slovensko zakonodajo. Mi dajmo to narediti skladno slovensko zakonodajo. A veste, kaj to pomeni? Da bi morale marice se že 3 tedne nazaj voziti okol in jih pobrati nekaj na vladi in jih dati na hladno za 14 dni. Potem jih v preiskovalni zapor dati iz 2 TDK, potem jih dati iz nekaj teh firm, šele na zadnje dati tiste privilegirane ponudnike. Veste, tudi v Avstriji, tudi v Nemčiji bi ljudje delali za 30 milijonov boljši zaslužek, če bi jim država dovolila. Pri nas je sistem postavljen, sistemska korupcija, mafijsko-udbaška zgodba sistemske korupcije, ki omogoča, da ti legalno kradeš davkoplačevalcem in potem šparaš pri invalidih, pri penzionistih, pri medicinskih sestrah. In se nismo nič naučili od cestnega križa, nič od T6, v bistvu smo vse, no? Če zdaj slabše je. Naučili smo se predvsem to, jaz upam, da smo se naučili to, da če se ne bomo uprli, bomo hlapci na svoji zemlji.
in bomo lahko samo delali, zato da bomo izobrazili našo mladino, potem jih bo pa nekaj tisoč vsako leto šlo v bogatejše države delati, ker pri nas jim ne bomo mogli dati primerljivih možnosti. Verjetno, gospod Marjan Podobnik, slišite pa tako kot tudi jaz pogosto v kakšni kavici, vse so vsi isti. Boste vi drugačni? Ja, ne, boste, mi smo drugačni. A veste, dve tezi je uspelo tem stricem in tem starim strukturam spraviti. Vsi so isti, prva stvar, drugič, stranke so nujno zlo, nekaj najslabšega, ker če so politične stranke nekaj najslabšega, čeprav so temelj parlamentarne demokracije, ker če ti rečeš, stranke so nekaj najslabšega, se pravi, strankam zbiješ totalno ugled, potem vedno znova postaviš novega, novi svež obraz. Veste, mar zdaj presenečen, jaz nimam nič zelo kritičnega mnenja do Marjana Šarca. Problem je, da on nič ne odloča. Se on ne odloča. Vprašajte, a mislite, da on odloča, kdo bo gradil drugo cev karavanškega predora? Malo več kot jaz. Ne velik, malo več kot jaz, to je res. Mi smo zdaj izven parlamentarna stranka. Ampak, če bi on rekel, to bo zdaj gradil najcenejši ponudnik, bi rekli, v redu, še eno popravni izpit imaš, potem te bomo pa zamenjali z novim obrazom. To je znana zgodba. Veste, jaz to govorim suvereno, ker sem bil podpredsednik vlade takrat, ko se je začel delati avtocestni križ. In sem videl, kako je šlo, ko bi lahko tisoči obrtnikov, podjetnikov dobilo velike možnosti, reference in tako naprej, bi gradili to skupaj. Ne, so rekli, to so nas pomendrali. Jaz sem celo na ustavnem sodišču, na vrhovnem sodišču zastopal državo, ko se je šlo za divje privatizacije nekaterih od teh velikih firm. Zdaj, šefi teh firm so v glavnem zdaj v zaporih, nekateri se izogibajo tem zaporom. Hudo je, če bomo sicer vsakih 20 let eno ekipo zaprli, ampak vmes bomo pa zapravljali milijarde, ki bi jih morali uporabiti za razvoj Slovenije, zato da bi naše mlade generacije imele perspektivo, naši upokojenci, delavci pa možnost normalnega življenja. Kaj pričakujete od teh protestov? Mogoče manj apatičnosti med državljani? To vsekakor, ne? Sej, že samo dejstvo, da bodo tam ljudje prišli, in očitno bodo prišli, ker se prijavljajo tako na avtobuse, kot slišimo najave, da bodo prišli, pomeni, da začenjajo spoznavati, da morajo narediti nekaj tudi sami. A ne? In je treba ljudem povedati, lejte, nimaš moralne pravice kritizirati in moralizirati, če si ne vzameš en dan v, ne vem, 10 letih, da greš in poveš, ne strinjam se s tem pa tem. Jaz sem bil danes recimo v eni trgovini. Pri eni gospe, ki ima veliko kmetijo. In sva rekla par besed. Se dobro poznamo in ni nič kaj dost mislena, da bi moral kdo iz njihove družine priti na ta protest, češ, veš, velika kmetija, tu je veliko dela. A ne, sem rekel, seveda, lahko boste, zdaj ste delali 20 let, lahko boste delali naslednjih 20 let, za minimalni zaslužek, ali pa zato, da na koncu boste ob veliki družini in na koncu ostali brez naslednika, ker za stojn in za minus ne bo nihče delal na vaši kmetiji. Pravi, če hočete nekaj dobrega narediti za vašo kmetijo in za prihodnost vaših otrok, pojdite na ta protest, zato, da si boste svoj delež, ko gre v verigi od proizvajalca do potrošnika, pravičnejši delež izboril. Podobno velja, ko govorimo zdaj o tem, ko smo prej, o korupciji, ki nas zavira, o tem, recimo, o nezakonitih migracijah. Lejte, prihaja, ste videli, nemški notranji minister je povedal, da morda prihaja hujši val kot leta 2015. Ste, kaj to pomeni? 2015 je šlo na 100 000 ljudi skozi Slovenijo, da jih 90% Slovencev o tem ni nič vedlo, ker so šli z vlakom. Tokrat ne bodo šli z vlakom. Avstrija jih ne bo sprejemala, Italija jih ne bo sprejemala. Če jih bo prišlo 30 000 v Slovenijo, jih bo slabih 30 000 morda ostalo v Sloveniji. In če jih bo ostalo med temi morda nekaj 100 kišnih islamskih skrajnežev, potem bodo gospe in drugi, ki so strašno navdušeni nad temi islamisti, videli, kaj pomeni šariatsko pravo. Nikomur in nobeni ne privoščim, da bi mogla to probati. Ne želim pa tudi, da bi morali zaklepati vrata vsako minuto, ko bi šel na vrt po solato. In danes imamo še možnost. Lejte, mi smo vložili zakon preko državnega sveta za državni zbor Slovenska ljudska stranka, podobno kot je to na Mačarskem urejeno, da vsak, ki pride kot nezakonit migrant, drugo so begunci iz vojnih območij, matere z otroki, starejši, pa to
jih jemljemo kot begunce in jih želimo tako tudi oskrbeti. Nezakonit migrant, če pride v Slovenijo, je takoj deportiran, se pravi vrne nazaj. In če se drugič vrne, gre v zapor za leto do 3 let, plača denarno kazen in po prestanem zaporu je izgnan. In ko sem to predstavil na tiskovni konferenci, nekaj novinarjev reklo, pa kje se nimamo prostora v naših zaporih. Nekaj, veste, jaz sem bil v Srbiji takrat, ko je po 10.000 ljudi hodilo iz Srbije proti Mađarski, pa iz Hrvaške proti Mađarski. Ko je mađarski parlament sprejel tako zakonodajo, se je v 14 dneh v celoti ustavil kakršenkoli koridor proti Mađarski, ne le, da nimajo nobenih migrantov v zaporu, tudi jim ni treba nič veliko ljudi imeti ob meji, ker 20 km stran od mađarsko-hrvaške, mađarsko-srbske meje ni nobenih migrantov. Nihče noče jeti v zapor. Nekdo, ki pa pride na slovensko-hrvaško mejo in je prišel iz Pakistana, Alžirije, Afganistana, zdaj kaj se dogaja? Na črnuca mi lahko damo še dvojno ograjo, pa še 100 dodatnih policistov, pa 1000 dodatnih vojakov, ampak vsak bo prišel prvič čez, pa ga bomo vrnili, pa drugič, pa desetič, dokler enkrat ne bo šel naprej. Dokler bo lahko šel naprej. Ko bo pa meja z Italijo in z Avstrijo zaprta, bo ostal pri nas. In mi se ne zavedamo, mi lahko uničimo prihodnost Slovenije. In to je taka neodgovornost Šarca in njegove vlade, notranjega ministrstva, da samo zaradi tega bi si zaslužili res, da odgovarjajo, če ne bodo, zdaj, ker zdaj je skrajni čas, zdaj se lahko še sprejme ta zakonodaja in bi se dejansko, tako kot se je takrat ustavil ta tok proti Mađarski, bi se ustavil proti Sloveniji. Potem bodo seveda ljudje iskali druge poti. Jaz pa želim, da smo imamo človeški odnos in empatijo do tega. Zato je pomembno, da Evropa in cel svet naredi več, da tam, kjer je izvor teh nezakonitih migrantov, da tam skušamo spodbuditi nek razvoj, da bodo tam lahko ljudje normalno živeli. S svojo kulturo in s svojim načinom življenja. Glede na to, da smo ob koncu oddaje, mogoče čisto za konec, še za tiste, ki so mogoče kaj prislišali, četrtek se dobite najprej pri maši. Pri maši, kdor želi pri maši, ob tem bo približno v istem času malo koncerta domoljubnih pesmi. Ob 17. uri se pa, vse se dogaja na Prešernovem trgu, se pa nadaljuje, torej, oziroma začne ta osrednji del protestnega shoda in tudi iz vseh delov Slovenije, iz vseh okoli je tudi kot pomoč organiziran avtobusni prevoz in v izogib kakšnim napačnim interpretacijam, češ plačujete avtobuse, pa malce, pa veselice, nič od tega. Na teh avtobusih se pobirajo prostovoljni prispevki, tako za prevozne stroške kot za stroške ozvočenja in želimo, da omogočimo čim več ljudem, če tudi gre za delovni dan, ki želijo podpreti ta protest za prihodnost Slovenije, zato da stopimo skupaj, ne da se ločujemo, da vsi, ki hočemo dobro v Sloveniji, stopimo skupaj. Se pravi, zato smo tudi s temi avtobusi pomagali, da lahko vsak, ki želi, pride. Torej, res iskreno povabilo, prav je, da se naš čim več zbere v Ljubljani v četrtek. Gospod Marjan Podobnik, hvala za tokratni intervju. Hvala tudi vam za povabilo. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.